Tone, zdravo. Dobar dan. Hvala, da si nas obiskal. Z veseljem, z veseljem. Ja, ja. Bo pa začela kar daleč nazaj, leta 40. Kaj se je takrat zgodilo? Ja, imam mogoče kaj povedati. Rodil sem se torej avgusta v Mariboru. Zdaj vidim, jaz o tem niti nič ne vem, niti na to nič ne dam, da te vprašajo, ja, to je lev, a pol si takšen. To me po svoje čudi. Ne? Ampak vidim, da je kar dosti ljudi na ta način. Starši so me odnesli v Hoče, kjer sta bila ata pa mama, ni korektno, ali, ne, ni točno, če bi rekel, da sta bila ravno hlapec pa dekla pri velikem kmetu iz v Hočah, Frangežu. Ker je ata delal na njegovi žagi, ki je imel gost pa žago, pa se je imel za delavca. Ne. Mama, oba sta bila brez staršev, zato ata ni bil tako revne družine. So kakšni strici bili prav bogati. Ampak sta bila siroti oba. Oba siroti. Mojega detka, ki ga niti oče ni v redu poznal, ker istega leta bil ustreljen v prvi svetovni vojni. Ali celo porinjen pod vlak ali nekaj takega. Mama pa je bila nezakonska hči dekle, ki ji nikoli ni povedala, kdo je njen oče. Kar bom kasneje še mogoče rekel, sem videl, ko je mama imela 80 let, mi je rekla, Tonček, ne, zdaj pa, jaz res ne mogla nikoli videti svojega očeta, zdaj pa on že mora biti davno mrtev. Kar sem videl, je celo življenje nosila ta nek občutek, ne. Oba sta bila pač siroti. Vendar se je že 40. leta za našo družino zgodil nekaj, čemer bi rekel čudež. Mama je bila zelo razumna, imela je samo 6 razredov osnovne šole, ker tam, kjer je služila za pastirico, niso pustili. Ampak sem slišal, da je in župnik in nadučiteljstvo šla tistim kmetom, reč, morate jo dati naprej v šole, ta je tako bistra. Tako sem pa slišal. Ne? Ata pa je bežal iz šole. Ga je mama pripeljala, Milan Apih je bil njegov učitelj v Hočah, pa je že skozi okno skočil pa zbežal. Tako da, mama je, tako bi rekel, bila zelo razumna, ata pa zelo čustven. To neurejene starševske razmere mojega očeta in mame so prispevale k temu, da sem kdaj čul doma, Micka vse morava narediti, da bojo otroci v srečni družini, če mi dva nisva bila. To se mi prav zdi, da ima je bila neke vrste obsesija, da bi se ne sme tak regati, si moramo biti dobri in skrbeti za otroke. Toda ata je kljub temu, čeprav sem rekel, da je v šolah ni maral, je naredil neki spit 40. leta poleti za kretnika na postaji, za vstop v železnico najprej in je bil sprejet na Eisenbahn, kar je pomenilo državna služba. Dobil je takoj 2 uniformi, zimsko pa poletno. Še kasneje, ko smo živeli v Pesnici, ko je bil že 35 let železničar, je mama likala mu zvečer tiste hlače kretniku, ko je šel v službo, da je bil kojen oficir zrihtan. Toliko se mu je zdelo to važno in seveda tudi socialni položaj družine se je izboljšal. Nikoli nismo bili bogati, ker mama je delala okoli pri kmetih, a da pa je bil kretnik. Ampak je bila nekak zanesljiva služba in ateju se mi zdi, da se je sam mal počutil, da je nekaj postal. Ne? In v to sem se nekak jaz rodil. Po 4 mesecih je torej dobil prvo redno službo v Pesnici in smo se preselili v Pesnico, kjer sem jaz preživel otroštvo. Mene tu zanima bolj, ker mora biti kar ena zanimiva izkušnja, oziroma mora definirati malo človeka, ne, ker pravijo, da so ta prva leta najbolj definirajo človeka. Zdaj ti si odraščal v najbolj grozljivem dogodku v zgodovini človeštva. Bom ravno en detalj povedal. Ja, ja. Ko mi niti ata, niti mama nista prav verjela, da res imam v glavi. Ne? Se spomnim, tih prednost v aprila mi je bilo slabih 9 mesecev, Nemci prišli v Maribor, so razselili mostove tudi v Pesnici. Mi smo živeli pri nekem velikem nemškem kmetu Pilcu,
ki je imel tam, je imel neka poslopja za svoje delavce, neki leseni ali pa nekdanjem hlevu so bile sobe pa kuhne, niti ni bilo tako zelo bedno, kot se sliši, in je vzel tiste, ki so tam bili v službi. Zakaj je mojemu ateju dovolil, da je bil na železnici? Pa samo, ko je bil prost, je moral za njega delati. Mama je pa delala za tega pilca. In tudi sem rekel, je prišla za svinsko deklo v Hoče. Pa že, ko je zvedla, da išče, so rekli, če bo pa pridna, pa lahko postane kuharca. In tako je kuhala za tiste delavce, pa za frangeže. In se je tudi malo, ko je gospa bila zraven, je v kuhni pa naročala, se je zdelo, da je nekako prišla in drugi krok, ne več iz samo one, ki so na njivi plele. Ne? In jaz se spomnim, torej, da so prišli vojaki stari jugoslovanski, to se ne spomnim, da bodo razstrelili železniški most pa most na Pesnici, da naj odprejo vsa okna, ljudje se pa naj vseeno skrijejo v neko klet. Tega se ne spominjam. To da spominjam se, da smo bili v eni kleti velbani, se je upeka videla, vsi. To pri koliko letih? To je bilo zelo zgodaj. 9 mesecev. To še niti leto, star, pa je že spominal. Kaj? Ja, ga vidim še zdaj. In vem, da nas je mama pokrila z nekimi kocami, ker so že zgodaj zjutraj šli enot, zaprli vrata, so bile sveče, ženske so molile, pa pele neke nagrobne pesmi. In mama nas je včasih prišla pokrit, pa vse še mi zdi, da sem čutil, kak je naraševinasta koca me zbadala. In sem potem nekaj let kasneje atajo pa mami rekel, kaj je to bilo, ko smo mi bili skriti v pilčevi kleti, pa ste ve molile, ti si nas pokrivala, ko pa se je tu notri čulo, pa je dojenček umrl od, tudi tu notri od pritiska zračnega. In si šel ti atak vratom, pa si jih odprl, pa si rekel, tak, zdaj pa je konec. Pa si rekla, butl, to se ne moreš ti spomniti, ne? Pa si rekel, jaz ne vem, to ti je nekdo govoril. Pa mi dva ti nisva pravila, ne? Ampak jaz se živo spominjam, prav vidim in barve rjava koca z svečo. Čeprav potem, ko sem študiral za učitelja, sem imel mladinsko psihologijo, občo psihologijo in pedagoško psihologijo. In pri mladinski psihologiji nam je profesor Plemenitaš rekel, da je čudno, da se tako malo spomnimo pred enim letom. So možgani sveži in so prvi vtisi in vtisi so od rojstva naprej, so zdaj pozavest, mogoče se nam kaj sanja, ne vem, no. Freud se je s tem ukvarjal, ne. Pod zavestjo in je rekel, da ni nič čudnega, če se kdo tako spominja. Pa še se spomnim, da ko smo vpisovali otroke v prvi razred, jaz sem učil slovenščino pa angleščino, ampak ni bilo dovolj učiteljc, ko so mame prišle vpisovati otroke. Ne? Pa sem tudi jaz moral. In tam en formular, ki ga je takrat ta sekretarjat za šolstvo Republike Slovenije izdelal, pa je bilo tam vprašanje, sem jo spraševal, a je bilo v zgodnjem otroštvu kaj tako se je zgodilo ali bolezen ali kaj takega, da bi otroci imeli kak stres lahko. Pa so odgovarjala različno. Potem pa je pisalo, a je bilo mogoče med nosečnostjo z vami kak pretres. Pa se mi je zdelo čudno. Ne? Torej, rubrika je bila pred rojstvom in po rojstvu. Čimer vidim, ne da psihologija si misli, da se res dobro zapomnimo v najzgodnejših letih, samo da se ne zavedamo. Torej, moj prvi spomin je v tisti kleti, potem je spomin, ko mi je bilo že skoraj 2 leti, ko smo se selili z ene grabe, pa nam je ta nemški dal gor imeno tlačeno hišo majhno, ampak da nismo bili v tej gužvi, pa je ata vozil neke pohištvo gor z vozom, pa se je voz prevrgo, pa je tisto pohištvo letelo. Dobro se pa spominjam, ko ata šel vojsko 43. Tisti povratek iz Rusije sem pa tako lahko upisal, če se spomniš. Ja. Ker je bilo pač tako, da je ata prišel, pa je prašal, stanujejo tu ne Malekovi, ne, Parkličevi otroci, mi ga nismo poznali. Ne. Tako, evo, to so moje zgodnje spomini. Spominjam pa se, torej, da je bila neka posebna skrb, da bi se otroci dobro počutili.
Tudi če smo bili lačni, pa niti nismo bili bolj kot drugi. Ne? To je bila ena skrb. In druga, ki me je včasih malo težila, pa še je zdaj ne razumem, je, da sem bil nekak atajev ljubček. Sta mi brat pa sestra, sestra je 3 leta starejša, brat je 1 leto mlajši, sta mi govorila atajev nonek. Pa me je to prej jezilo, ampak ne, sta že imela neki razlog. In se spomnim, sem šel enkrat, ata me je vzel s seboj, potem tudi mene je imel, če smo kam šli ali kaj, če nismo mogli vsi, ampak se spomnim, da sva šla k neki sosedi, malo daleč, Rogačnik, pa sem šel z njim, pa se vmes stavil, pa mi je rekel, Tonček, 2 stvari ti bom povedal, si za zmerom zapomni. Ne? Zadnje hlače bom dal zriti, da se boš ti lahko šolal. Za tebe bom dal zadnje hlače zriti, za vse, da se bote šolali, ampak ti se boš najbrž najdalje šolal. To mi je rekel na tem sprehodu, potem smo pa spet šla naprej, pa rekel, Tonček, predno bom umrl, bomo imeli našo svojo hišo. In je premoj duš, v 65. letu je dokončal hišo v Pesnici, za katero sta z mamo najprej delala 4-5 let opeko, pa ko je bilo dovolj opeke, vse je sam naredil. To se nekako spomnim. Sama sta prav opeko delala, ja, izdelovala, žgala opeko. Fizično. So bile neke modeli, pa so neke šamotno obleko, tako malo opeko, malo višje. Sam neke smo kupovali v Košaki, kjer je bila opekarna. Vse, ata je vse naredil. Je bil tudi, se rekel, ni bral, je, ker ga je mama silila, ne? Ampak mama je prebrala vse, kar sem jaz v šoli bral, tudi vse razumela takoj. Ampak se mama je bila tista, ki je te tudi navdušila za branje in pisanje. Bom povedal, ne? Ja. Ja, ne vem, če me je ona, ja. Gotovo imam to po njej. Sestra je tudi učiteljica, ne? Moram biti sve, absolutno korekten, tudi do Jožice. Ne? Vendar, jaz mislim, da je brala na učiteljiču v glavnem to, kaj so naročili za čtivo. Jaz pa se prav spomnim, v enem 3. letniku sem bral Zločin in kazen. In sem dal tudi mami. Mama vse brala, kar sem jaz bral pa. In je mama prebrala in potem mi je na koncu rekla, tam je, ne, ta Razkolnik ubije 2 ženski, zaslišuje ga in Porfirij Petrovič in tudi v analizah literarnih je isto vprašanje. In ta Porfirij takoj ve, da je Razkolnikov in ga ne preganja, da oni čez 2 leti pride sam se, ne, prijaviti. Takrat je mislil, da ima neko etično in moralno zagovor, da jih je ubil, ker on se ni dotaknil denarja, ker sta bili bogati starki, ki sta druge spravljali na boben, pa ni razumel, zakaj. Imel pa je prijatelje iz vasi, ki so jih vrgli iz univerze, ker niso imeli denarja, ne, in je mislil, da bi pomagal. In je mislil, da ga to upravičuje. Ves čas se na Napoleona sklicuje, da je hotel demokracijo v Evropi, konec kraljev, čeprav je potem sam bil še hujši. In reče, če je on lahko, ker je imel plemenit namen, take stvari delal, lahko jaz to naredim. Ampak prvi zboli, dobi epilepsijo, potem umoro in čez 2 leti ve, da mora dobiti kazen. Da je to bil zločin in se gre prijaviti. In ne pove takoj, tam bo da nekaj vprašanj, ta preiskovalec, pol pa on reče, no, me zanima, a zdaj ste že bliže temu, kdo ga je ubil. Pa ta Porfirij reče, ja, Razkolnikov, od prvega dne je jasno, da si ga ubil ti. In ta je osupljen, pravi, kaj me pa niste prijeli, če pred 2 letoma. Rekel, ne, sem hotel, da ti prideš sam se izpovedati. In Dostojevski je zato tako velik pisatelj, on se ne postavlja za sodnika, niti nad zločincem, ampak poskuša razumeti, kaj bi tebe, mene, nekoga, kaj se s človekom zgodi. In se spomnim, da mi je mama rekla, Tonček, se zdaj več ne vem, kjeri je glavni junak v tej knjigi, ali je Razkolnikov, ali je ta Porfirij.
Pa če bi se ti z literaturo ukvarjal, bi videl, da se resni analitiki rečejo, da je pravzaprav sta dva onaka ali pa kdo je pametnejši. To mi govori, da je mama ne samo veliko brala, ampak tudi razumela. In torej, če imam kaki dar, ne, imam brata, si pogovoril si prej omenil Tavareša, da je bil že vaš gost. Mm-hmm. Brat je prebral dve knjigi, in sicer Osterška, zdaj pa je prebral biografijo Markusa Tavareša. Yeah. Moje knjiga kaj nima tega, čeprav imam močno tehnično inteligenco. To je zanimivo, ker ko sem gledal en pogovor tvoj izpred 10 let, si rekel, da je prebral eno knjigo. Ne? Zdaj pa je Markus napisal vmes, pa je prebral še to. Ne? In se spomnim, ko je imela mama 80 let, sem šel k njej, pa mi je rekla, da ne bo mogla videti očeta. Potem pa je rekla, pa včasih je tam nekomu denar posodila, pa ji ni vrno, pa sta brat pa vse že govorila, da je dementna, da ne ve, ampak je šlo za mali denar, se ga ni imela. On mm-hmm. je pa bil nekaj revež, pa po mojem mu je pustila, ne? Ja, ja, ja. Pozdravlja. Potem mi je rekla, veš kaj me ta gleda tako, da sem že malo dementna, pa povej, če bi bila dementna, ne bi znala še vse to, čeprav je res, da se dementni daleč nazaj spominjajo. In mi je povedala cel uvod Krstu pri Savici. Aškerčevo čašo nesmrtnosti. Malo kdo zna, jaz sam začetek poznam. Ne? Na pamet. Soči, Jenkove pesmi. Torej za eno dobro uro, pa sem rekel, mama moram iti. Ja. Je nosila pesmi za seboj. In jaz, čeprav nimam nobene želje, sem prestar, da bi se zdaj postavljal, da sem vredo, ne? Ampak jaz tudi mislim, da še znam sigurno za 2 uri Cankareve proze na pamet. In sigurno znam, kaj pa vem, mogoče 100 pesmi. In ne, sem si jih zapomnil, ker sem tako rad bral. In ti povem, da ko se zvečer z avtom sam peljem, kam 6 ur se od nekod vračam, da se mi zdi, da vozim neko bogatstvo kulturno seboj. Tako se mi zdi, da je fajn to. Ne? Pol pa čujem za domobranca, pa rečem, kdaj je že Antigona rekla, da moramo Polinejka pokopati. Ne? Se mi zdi, da je to treba nositi seboj. In se mi zdi, da če imam, kaj imam, ne brž to po mami, tako sem opazil. Ampak ni pa bila samo mama tista, ki je odločilno vplivala na tvojo pisateljsko pot. Mislim, da je bila učiteljica slovenščine, tista, hvala ki je bila ti. Glavna. Mogoče pri hvala. Tem, hvala. Bi bilo nekorektno, da bi toliko časa govoril, da me je vleklo v literaturo, pa vse sem se kar dobro učil, ne? Ampak slovenščina sem bil vedno najboljši. Od višje šole do srednje šole znal sem pa vse, kar me je naučila Lučka Germekova v 2 letih na nižji gimnaziji. Tako dobro profesorca sem imel. Zelo sem ti hvaležen, da si me vprašal, ker tudi nosi vsaj za mene eno važno sporočilo z njo. Bila je Tržačanka, ki je pribežala v Maribor v času fašizma, ker oče se je zaklel, da ne bo govoril drugače kot samo slovensko v Trstu. In je in službo zgubil in vse. In je rekel, jaz grem tja, ker bom lahko govoril slovensko. In se je odločil pobegniti. Ona je hodila na učitelišče, je že bila Gentileva uniforma, reforma, ko so ukinili slovenske šole. In je šla z njim. Mama pa sestra so ostale v Trstu, ona pa je prišla v Maribor. Pol je pa še bil odpeljan v taborišče, ker ko je prišel Hitler, ni hotel izobesiti zastave. Pa je nekaj sosedi rekel, za tem pravcem pa jaz ne bom zastave izobešal. In je ga ona prijavila in je umrl v Dachau. In nas je torej ta gospa učila, Lučka, drobna, tu ni imela kaj, tako imela, vedno je bila lepo oblečena, to da vse 2 let je imela en plavi delovni plašč, vedno in spode pa res skoraj vsak dan sveže zlikano, lepo bluzo, ovratnik, ki je ven gledal. In torej nas je učila, smo morali, čeprav nisem bil klasični, smo morali znati angleške, latinske izraze, substantiv, ali pa nominativ, genitiv, dativ, oboje je zahtevala. In bom najprej to rekel,
bila je zelo stroga, pa takrat je tudi bil eden na celi nižji gimnaziji odličen. Ne zdaj, ko je v razredu pol odlični. In jaz sem bil prav dober, sem bil tako bi rekel drugi po uspehu pri slovenščini, sem bil najboljši. In je dala eno v četrtem razredu nižje gimnazije popravni izpit iz slovenščine. Pa se je tako jok pa rekel, pa to je šita, kaj ste mi to naredili, jaz nikoli ne bom rabil te slovenščine, jaz grem za avtomehanika. Ampak ti vem, da je ženska prebledela, se prej rekla, da sem pa morala to čut od slovenskega fanta. Poslušaj, jaz sem zgubila ataja zaradi slovenske besede. Koliko ljudi je v Italiji pretrpelo za slovensko besedo? Ti pa zdaj rečeš, da ne rabi slovenske besede. Tako sem jo videl pretreseno, da sem kasneje kot učitelj se vedno na to spomnil, da pri slovenščini pa moram dati vse od sebe pa otroke naučiti. To je bila ena reč, ki me je presunila, druga pa je bila, smo pisali, so še bili taki zeleni zvezki, se boš gotovo spomnil za šolske naloge, smo pisali šolsko nalogo iz slovenščine in je res, predno, ko je prišla, je prebrala Aškerčevo ponočno potnico, po nebu vši plava, kako gre za tem brodnikom čez Kuga na drugo stran Drave. Ne? In je prebrala, pol pa rekla, to pa zdaj vi napišite kot eno zgodbo ali pa povest ali pa črtico. In sem jaz tako, ne bi se rad kaj s tabo primerjal, ne, ampak tako malo fantazijo, da ta čolnar čuje, da nekaj šklepečejo kosti, pa gleda, kje je to, pa pride ena figura, ki nima pravega obraza, pa reče, pelje me čez, pa je od straha pelje, ne, pol pa mu ona reče, kdo tvoja sem, druga, ime mi je Kuga, ne. In jaz sem to tako mali horor, 13 let napisal. In pol je prinesla čez 10 dni zvezke in je rekla, moram priznati, da je bila najbrž moja napaka. Sam prebrat, ker vsi ste pisali dve pa ena, pa eden, tri, ne. Rekla, mamo pa, ja, imamo pa v razredu enja, ki pa bi lahko bil pisatelj. Pa je rekla Partlič. Jaz sem vprašal, kaj je rekla? Jaz bil sigur, da jaz med tistimi, ki so pisali ena ali dve. Pa rekla, pridi mali ven, pa preberi pred razredom. In sem pisal štiri ali pet. To je najboljšo nalogo smel. In me rekla, to je naš pisatelj. Jaz, ki sem se s pesnice vozil, smel. Eni so že imeli sandale, pa nizke čevlje, mi smo imeli ene visoke čevlje, še blatne, ker sem moral do postaje. Ne? In nisem bil nič, tudi nisem bil tako lep, pa nisem bil športnik. Pa. In je Benti, zdaj sem pa tam zrasel, pa so me tako klicali pisatelj, pa niti ne bi mogel reči zaničljivo. Ne? Ampak se je in zašila, jaz sem bolj domače naloge, kakve spise pisal, manj kot 17 strani nikoli. Sem zdaj čutil neko poslanstvo, da moram to upravičiti. In tako dobro je tudi književnost predavala. Tako. Torej bi lahko skoraj da rekli, da čisti tvoj začetek je bil fantazijska literatura. Pa na nek način bi mogoče... ne pišem take proze, vse, da ne bova o tebi govorila, ne, ker ni to namen. Ne, ampak mogoče se vseeno spodobi, da vejo, da si pisatelj, pa da pišeš novo, po mojem mnenju, novo vrsto tako imane fantazijske, če to sploh pravi izraz literature. Sicer je moje stališče naslednje. Dve resnici sta. Ena resnica je ta, ki se je zgodila, ki jo tudi kar naprej popravljamo, če se zlasti politika. Druga je pa literarna resnica. Mora nekje v življenju najbrž bazirati, ampak tam je resnica, vse, kar je znotraj te knjige, verjetno dobro napisano, ne more reči, nisi bil zvest resnici. Ne? Ne, to je literarno, poglej, večkrat rečem, o trojanski bitki, vsaj jaz, ne, ne vemo še vsega. Dolgo časa niso vedeli nič, ne točno, kdaj je bila, ne kje je bila, zdaj je oni Šliman, ko je raziskoval, odkril nekje, če mora se reče Troja, pa se zopet kdo najde, pa reče, da je bila Troja, se spomniš, bil en čas v Bosni, nekje v izlivu Neretve, je nekdo trdil, ne Jugoslovan, en Amerikanec. Še zdaj ni sigurno, je bila res tam, niti leta,
niti kaj je bil povod. Torej, znanost, zgodovinska resnica je precej zavita v meglo. Ti pa jaz pa poznava Ahila, poznava lepo Heleno, Paresa in tako dalje. Ne. Ta literarna resnica je bolj živa, ono pa ni, ali pa, če sem pogledala Vojno in mir, a bi mi vedli toliko o Napoleonu v Rusiji, če ne bi Tolstoj napisal. In se zgodi nemalo krat, da tudi drugega nimamo, ali pa celo bolj verjamemo te umetniški literarni resnici, kot pa pravi resnici. V gledališču sem več, pa imam sam isto izkušnjo, prišel sem ravno za umetniškega vodijo v mestno gledališče, ko je bilo že Sarajevo, vojna v Sarajevo, in tam se je tudi na YouTube film o tem, so ustrelili dva dijaka, Boška pa Admiro, on je bil Srb, ona pa muslimanka in kakor pač mladi, sta rekla, ne, tu ne morva živeti, to je svet sovraštva, greva nekam v svet, ko vse je nekje, da ne rečem dolina meseca, ker se lahko imajo ljudje radili, pa zelena liva, da nekde je pravijo, pa nekaj paradiš na nekem otoku ali kaj greva. In sta šla v Benih, čez en most, ona še tako vrtela neko torbico, da ne bi kdo mislil, da je kaj druge, kot dva razigrana zaljubljenca in dom fih je en snajperist obal bil na Vrbanskem mostu nad Miljacko, ampak ko so bili tam, jih sedem dni niso mogli iti pobrati. Pol je Unprofor za tanki zasedel, da je šel oče od nje jo odnes, pa sta bila že oba v červih in tako dalje. In je nekdo naredil tudi film, ameriški režiser, reportaž, naslovom Sarajevska Romeo in Julija. Ne. In potem sem jaz rekel, ja, vse je ista zgodba, ne. Tam so se starci Montegi pa Capoletti sovražili, tam in ubija ta mladega človeka in mlado ljubezen. In kaj imamo mi zdaj tu na Balkanu drugega? Stari politiki, ki imajo zamere, ne vemo od kdaj, se vmes pa postrelijo dva zaljubljenca, ki so bila Sarajevska Romeo in Julija. Ne. Z tega vidika sem dal takoj na repertoar. Sem umaknil eno drugo, pa zelo, igrajmo to, da v svetu povemo, kaj starci delajo otrokom. Ne. Pa ni bil tako odziv, kot sem mislil, ne. Ampak meni se zdi, da je ta zgodba o Romeo in Juliji resničnejša od resnice same. Ali pa Antigona, ko ve, da je treba pokopati tudi Polinejka, ki je bil izdajalec. Dve mrtvi trupli, goli, krvavi, onega lahko pokopljamo, tega pa naj psi, pa šakali požrejo se. Pa reče znameniti stavek, ne da sovražim, da ljubim sem na svetu, sta oba moja. Ne? In če pomislim, da mi nismo pokopali svojih mrtvih vseh, pa se ne spuščam na te reči, kdo jih je, pa kako, ali to bila samo objestno zmagovalcev, ki je znana družbena bolezen po celem svetu. Ko se podpiše kapitulacija pa premirje, še en teden pokajo puške. Ko zadnja puška poči, še kar nekaj časa puške pokaja. Ne? Tako je. To je rekel, je. Ja. Ne to je en znan rek. A tako, ne? Ja. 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 Nobelo nagrajenec v lani je pisal svojemu predsedniku francoskemu maja 45, je rekel, zdaj bo prišlo, ker je to človeška bolezen do objestnosti zmagovalcev in maščevanja. Mi smo zdaj na strani zmagovalcev. Predsednik, pazite, da ne bomo preveč objesni in da se naj se v enem mestu utihne zadnja francoska puška. Ne? Pomeni, to je nekaj, ampak Antigona je rekla porka si 2500 let, da se to... In kadar prekršiš tudi te stare civilizacijske stopnje, ki je človeštvo, je vedno kar je. Zdaj pa vidiva okoli sebe. Se to je en tak madež, težek, ki se ga je zelo težko rešiti, ne? Zaradi tega, ker mi vidimo po koliko letih, ne? 70, 80 let kasneje, pride zadaj. Še vedno ja, premlevamo ene in iste teme, zaradi tega, ker je tak črn madež, da se tega ne moramo točno rešiti. Točno tako. Ja. To je delno, ne, jaz moče najun, je tudi zasluga literature, ki je to ohranila skozi življenje. Ne? Ojdip je tista stopnja človeštva,
Prej so živele v krdelu kot čreda, tudi ljudje, ne, gomile. Niti ni dobro vedel, kdo je mama, kdo je sestra, so se plodili vse vprek, ampak so videli, da rod ta propada, ker je tega toliko. In potem ugotovijo, ne smeš imeti otroka z mamo, ne smeš imeti otroka z sestro. In je ta Vojdipo to obdobje napisal. Ne. Vsak Antigona treba je pokopati svoje mrtve. Ne. Aeschil v Oklenjenem Prometeju, ljudje potrebujejo ogen. Prometeju kradov, ker okoli ognja je tako bilo 40 ljudi lahko, drugi so si pa se je začela konstituirati neke, ne bom rekel ravno družine, ampak začele so se manjše celice in človek ni več jedel mesa, da bi mu tekla kri kot zver, ampak si je kuhal. Ne? In vse to je v literaturi lepo popisano. Ne? In se včasih jezim na koga, ki reče, jaz ne berem nič, ne? Jaz vem, kar vem. Mene ne bo vedno čil. Ti so vedno glasni in vedno vsevedni in vedno nezmotljivi. Ti pa, ki bereš, pa veš, da je to napisal. Oni to oboje verjetno. Gremo naprej, brat, da se bomo dokopali neke resnice. Ne? Tak, ja, pač ja zdaj na stara leta živim, ko imam več časa. Sem pa zmeraj bravo. Če malo gledava v današnjem času, ne, ko je pa internet, družbena omrežja, hitra sporočila, ki niso niti v pravilni slovenščini napisana s angleškimi kraticami, mladi imajo vedno manj dolgo pozornost, ne, sploh niso več zmožni brati knjig, zaradi tega, ker je pač preveč časa, moraš imeti neki fokus, da prideš. Če smem reči dve svoje to vrstne izkušnje. Sedaj treba poštevati, da sem star 83 let in da Se vem osnove digital, kam dalje pa nisem prodrl, niti ne želim imeti sega na tem malem telefonu, ko niti ne vidim. Ampak imam dve izkušnje. Ena je, zdaj se piše ta literarni esej na gimnazijah. Lahko rečem, da od prvega dne pišem te eseje. Pa, če sem potuhnjen, me tudi malo veseli, ker se moram osvežiti, kako se prihajajo od prijateljev, otroci, ki jim ni šla slovenščina, sorodniki, ne vem kdo vse. In potem se 3-4 zberem in vsi naredijo na koncu. Ampak na začetku rečem, imaš zločini, kaj se ne preberi. Ne, vedno rečem, ne bom ti nič pomagal, če nisi prebral celote. Potem pa, ko preberajo, pa pridejo taki, ki tudi niso, ne? Pa hitro vidim, pa mi rečejo, Partič, koliko ste vi neumen, pa naivn, pogledajte, tu naredite Google, pa napišite ta roman, pa je kratka vsebina, niti ne kratka, je vsebina, pol so oznake oseb, pol je literarna analiza, etična analiza in tako dalje. To jaz v dveh urah imam knjigo tu, vi pa, ki jo zdaj petič berete, pa boste brali 5 dni. Eto, potem pa jaz odgovarjam. Prvič, so knjige, kjer sem se smejal na glas ali pa jokal na glas. Ti to preberi, ne boš našla mesta, kjer bi te začelo jokati. Ali pa se, tako rečemo, gledaj porniče. Gledaj porniče. Nikoli ne boš mama, še nedolžnosti ne boš zgubila, če boš od tega živela, ker to so nadomestke. In to je nekaj, kar me teži po čim krajši poti. Ne glede na to, kako je zapisano, mislim, da nekaj vem. Doživel pa nisi. Tu ne boš. In zaradi tega, že 17 let režiram igre tam v Pekrah, tudi sam to rabim. Ne? Pa sem imam ščerko igralko, pa vnukinjo, pa hodim, jaz sem na predstave, pa v službe sem bil. Ampak po eni strani, še zdaj sem bil na premieri neke svoje igre, vse novom, zadnje. Po celem svetu, ne glede na časovne pasove, pač pa recimo, ob 7:30 so polne gledališke dvorane, ljudje klepetajo, opravljajo, ne vem kaj. Pol se ta dežurna luč začne zmanjševati in je dvorani nekaj trenutku tema. Potem se je odprla zavesa in začne svetiti luč na eno drugo življenje, ki je izmišljeno, ki je fantastično, ampak kljub temu grejo ljudje ven ali objokani ali nasmejani. In se mi tako včasih zdi, oni, Shakespeare je sicer napisal, dobra drama ne potrebuje prologa in epiloga. Kljub temu je komedija zaključeval tako,
ko so se klanjali, je šel glavni igralec na rampo, pa rekel, zdaj pa lahko noč, publiki, hvala. Vi ste da, mi smo dali vam srce, vi dajte nam dlani. Pa je zaploskal on, pa so oni ploskali. In to je zdaj že malo tako mogoče starčevsko blodnja. Meni se zdi, ne, zlasti za temi kontakti, da se nam mudi, da je te dve uri soočenja, ko se gledamo, pa se smejemo, kaj se na odru godi, ali pa se jočemo, ali pa je obojega. Grejo ljudje ven malo drugačni, ker so dve uri bili človek s človekom. Tu pa, čeprav jo vidiš na fotografiji, ko govori z njo, ni isto. Ni isto. In se mi tako zdijo, vseeno to je eni oazi neke razsvetljenske pameti, da moramo skupaj kaj spoznati, pa skupaj so doživljati. Ne? Zato se pač držim te literature. Pa. Ampak literatura pa gledališče imate vseeno drugačne izkušnje. Ne? Literatura je pa bolj intimna. Veš, ne? Si sam s sabo, oziroma si sam s knjigo. Je različno, seveda. Ampak si pa hrati z vsemi tistimi junaki. Ne? Tako, ja, kljub temu moram tako reči. Ne? Danes je veliko gledaliških predstav, ki so bodi si plesne, bodi so akrobatske, performansi, inštalacije in tako dalje. Vse legitimno, ne morajo biti vse tako, kot sem bil jaz mlad. Kljub temu pa moram reči, ne, res mi lahko igramo, moj zet Vito Tofer ga je režiral v Beogradu, tako so gostovali v Ljubljani, nekaj dni. Tudi njegov Ojdip vzame telefon pa telefonira, trebani neologizme. Ne? Ne vem, kaj vse delajo režiserje s tem, ampak zgodba, da ne meže, če si zagrešil zločin, on je tam tistega, ki ga je pretepil z bičem, ne, ne uvedel bil očeta, se poročil z materjo. Vse to je, ali pa Romeo in Julija, sta do nas vseeno prišla prek črk, pa prek literature. Ni, ali pa mladi režiserji, nekateri pa ponoma spremenijo Shakespeare ali pa večkrat še Moliera. Seveda, mora biti svoboda, ker sta to dve različne stvari, pa on hoče biti gledališče svoboden. Ampak potem te mora biti toliko v hlačah, ko Moliera. Če ti zdaj njegovo daš v ozadje, pa samega svojega tartifa vidiš. Ne? Te mora biti toliko v hlačah, ne samo želja, bom pokazal, da ni literatura vse, pa mora biti na odru. To so dve različne stvari, ki pa sobivata na odru. Jaz mislim, da je treba besedo še zmeraj spoštovati. Seveda so pa tudi druge zvrsti. Ne? Vse jaz rad rečem za sebe, ne? Jaz primarno se s filmom ukvarjam, ne? Ja. Zdaj tudi pišem, ampak če bi me pa nekdo res vprašal, da bi se moral opredeliti kot nekaj, ne, bi pa rekel pripovedovalec zgodb. Ne. Tako da to ostaja isto, odkar je za ognom sedel pa eden govoril zgodbo, samo da smo mi malo to razširili na film, pa na gledališče, pa na knjige, ampak pripovedujemo zgodbe. Imaš popolnoma prav. To je, tudi zdaj berem, ne, sve, jaz se ne znam zmišljevati nekih teoremov, ampak berem resne stvari, ki reče, da so se celo neke kulture obdržale, ker je bil pripovedovalec. Tam, kjer ni noben, vsi vemo za Prekmurje, pa dobre ljudi v Prekmurju, pa Muro, od Miška Krajnca, zdaj pa Ferija in tako dalje. In tako dalje. So nekatera področja, ki ni bilo pripovedovalca, da bi zgodbo ali pa recimo stvari v taborišču, veliko ljudi ni hotelo o tem govoriti ali pisati, ker so bile neke bolečine. Zelo važno je, da se nekdo najde in to prenese. Če ni pripovedovalca v deželi, je slabo. Mora biti. Ne? So pa seveda, eno in drugo je avtonomno, odgovoren moraš biti vsod, etično, pa znat moraš nekaj. Nekaj moraš znati, no. Potem si ti nekako, bil se reklo, uradni pripovedovalec Slovenske Gorice pa Maribora, ne? Zaradi tega, ker, kolikor sem jaz bral tvoje knjige, večinoma črpaš iz svojih spominov, iz svojih izkušenj, iz dogodkov, ki so se zgodili v tvojem okolju. Ja, ja. Jaz sem zdaj zadnji roman, ki sem ga napisal, so ljudje z vzhoda, ne, ki mi je išel. Ne? Se godi med obema vojnama. Veter z vzhoda, ne? Ne, veter z vzhoda. Ja, ja.
Sem to hotel reči. Ne? Popisujem leto 34-35. Eno leto med obema vojnama. Ni še vojne. Čeprav se spomnim, da mi je ata rekel, Tona, tam 35. leta smo se pa že začeli malo bat, kaj Hitler potem prišel v Nemčijo. Ne? Recimo 34. leta, tako mirno leto, julija, 25. umre majster na Unco. Dan kasneje v Nemčiji likvidirajo Dolfusa. Je bil nacistični puč, ni uspel, ampak kanclerja so ubili, ki je bil proti nacizmu, pa proti Hitlerju. In v jeseni, septembra, ubijajo kralja Aleksandra. Torej, eno mirno leto, še ni vojne, pa so že tri smrti, ki zdrmajo z Evropo. In Jančar napiše, severni si, ne, tam se je videlo, in ljudje govorijo nekaj hudega bo. Ne. Ki je bil resničen. Ja, redi moj oče mi je predal, da ga je hodil gledati. Ne. Ampak Jančar vsega naredi metaforo, pravi magnet zemeljski, severne igla se je stresla, ni več normalna. Tu se bo nekaj zgodilo. Jaz pa pravim, ta vzhodni veter ima več pomenov. Eno je, da pri nas res piha po Dravi navzdol. So pred vojno zdravniki svetovali materam, če so imeli otroke, ki so imeli astmo, kaj naj grejo na Dravski most, pa naj bojo tam z otrokom 2 ure, ker vedno prihaja sveže zrak dol med Pohorjem in Kozjakom zdravo. Zahoda, ne? Ja. Spomnim se pa mame, če so bili veliki oblaki nad Vurbergom ali pa nad Lenartom, pa rekla, da je to vse drava odnesla. Ne? Ni prihajalo gore. Tako je ni dvakrat na leto, kaki fen bil ali kaj pa je pihalo z vzhoda, pa so vsi pravili, kaj narobe? Nikoli ni tega vetra, zdaj pa je. Torej, malo sem se s tem pohecal. Drugo pa je, kar se mogoče premalo zavedamo, če sem predolgovezen, me opozori, prosim. Ne? Vem eno stvar, ki sem jo šele za eno stare leta videl pa prebral. Pred 2 letoma ali 3 je imel naš andragoški zavod 100-letnico. Ni bil andragoški, ampak 100 let 3. univerz pa ljudske univerze. V stari Jugoslaviji in me je ravnateljica prosila, direktorica, naj pripravim proslavo in sem zdaj vse to bral. In najdem iz leta 1920 naslednji članek. Sicer je šel v Marburger Zeitung, ampak je v Slovenci napisal in tudi v slovenščini. Tudi to je interesantno. Ne? Vsi veliki, ki so prišli, recimo Slomšek, je takoj ustanovil bogoslovje. Tako da nekateri, ko govorijo o visokem šolstvu v Mariboru, grejo vedno k Slomšku. Prečejo prvo visoko šolo, bogoslovje. Ne. Majster je takoj v kadetnici naredil višjo oficijsko šolo. V bistvu za naš nivo takrat vojaško akademijo, ker so vzgajali zase te tvojne pionirje, inženirje, ki delajo mostove, pa te reči. In seveda, vele sile, ki so delale premirje v Parizu, so rekli, pa kakaj država je ta Jugoslavija? Imate kraljevo vojsko, ki je državna vojska, pa imate neke majstrove borce, potem še tista prva SHS imela še zmerom neko milico, pravi, to je treba ukiniti takoj. Mora biti ena vojska pod eno komando, da lahko vstopite v Evropo. Ne? In so torej tu ukinili to majstrovo šolo, jo prinesli v bližino Beograda, kasneje pa Beograd. Eden Đunković je bil direktor, piše, da so ne samo odnesli mize, pa stole, pa table, tudi krede, vse je šlo v Srbijo. Ne? In to je bila pol malo kojna kasarna za te, ki so imeli vojaški rok. In ta, sem se tako imena spomnil, Đunković, Josip, ki je bil prej direktor tega kot polkovnik, je napisal naslednji članek leta 20. Ljubljana je ravno dobila državo univerzo. In jaz sem to nekajkrat prebral, ne znam pa na pamet, pravi, Ljubljana je dobila državno vseučilišče, ne? To je odlično. Lahko rečemo, da smo Slovenci univerzitetni narod, imamo svojo univerzo, svoje vseučilišče zapravljali. Maribor seveda nima pa tudi nobenih pogojev. In to pa je zdaj njegova lokal patriotska teorija, še boljše, da nimamo univerze.
Pol pa on piše, Ljubljani se bodo zdaj morali narediti fakultete, dekani, rektor, morali bodo srednješolski profesori imeti doktorat, da bo tujina sprejela to univerzo kot enakopravno, da bo človek se prešolal in tako dalje. In če bojo oni zdaj ocenjevali, pa bojo to na Dunaju, Gradcu, Budimpešti, Zagrebu, ker so že uveljavljene univerze, te njihove izpite pa dizertacije. In pravi, nihče ne bo pisal o Barju, ker se ga ne poznajo na Dunaju. Nihče ne bo to. Zdaj bodo vsi pisali neke teme, ki so pomembne za Evropo in svet. Ljubljana ne bo imela dosti univerze, ne govorim jaz, njega citiram. Pravi, Maribor pa ima zdaj šanso. Imamo 25 srednjih šol, kar je res, jih je Bračič popisal, recimo samo z področja kmetijstva je bila vinogradniška stroka, živinoreja, sadjarstvo, je bilo 6-7 samo na tem področju, potem, ker so bile tekstilne tovarne, nekaj strojnih, srednjih šol in pa seveda klasično realko in enako kvalitetno trgovsko akademijo, tam, kjer je danes srednja ekonomska šola. In on pravi, dijaki, vi se morate zdaj tako učiti, kot se oni na univerzi učijo. Morate vse, vsi se morate učiti. Prvič, potem pa pravi, ampak to je premalo, pametni ljudje, ki je šlo 12 tisoč Nemcev v Avstrijo, doktori, zdravniki, inženirje so šli, mi jih nimamo. Nimamo univerze, mi pa ustanovimo ljudsko univerzo, ki mora biti tako kvalitetna in so res imeli, recimo, Kreft je predaval 20 ur rusko književnost, pa si dobil neko potrdilo. Pa on reče, ne, učiti se morajo dijaki, pa tudi vsi odrasli. In je ta ljudska univerza bila nekaj druga, kot zdaj, delajo za izpite, zdaj ima druge funkcije, seveda se imamo univerzo, pravi, vsi se morajo učiti, pa so se oglasili eni profesori iz klasične, tudi Anton Dolar, čestitamo tako vizijo, za eno tako malo mesto ima malo kdo, kot je ta Žunković napisal, ampak je še več, tudi etično se moramo dvigniti na druge, če hočemo nekaj velati. Ne smemo več krasti drug drugemu, ne smemo več krasti države, tudi etično. To, da je neko mesto v začetku stoletja imelo o sebi tako vizijo, dijakov je pa bilo tudi več kot pol malo Prekmurcev, Prlekov pa Slovenije Goričanov, večina. Tam so cele družine zbirali, da bi ti šel lahko študirati, pa boš pol mogoče gospod. Pa bo lahko prišla teta, ki je preužitkarica, k tebi faroš za kuharco, kakaj stric bo prišel za vzdrževalca. In so vsi ti Kozbeki, Krefti, Grmiči, vse to je Slodnjaki, vse to je študiralo v Mariboru. In ta vzhodni veter, rečem, da je zapihal en svež veter pravzaprav z teh krajev okoli Maribora. Se na teh temeljih, če čisto tako gledava, potem malo kasneje, po drugi svetovni vojni, v času socializma našega, je Maribor kar nekaj zgradil na teh temeljih. Seveda. In je kar prišel zelo visoko, ki je bil menda drugo najmočnejše industrijsko mesto, če se ne motim, v duši v Slavi. Kraljevin je bil prvo, je bil razglašen za... Se Primzl malo skrbi za to, da imamo to dokumentirano za svojimi temi fotografskimi opremljenimi knjigami. Ne hočem reči, jaz nisem noben lokal patriot, živel sem 20 let Ljubljano, imam rad Ljubljano, imam tam čerko in mi ni všeč, da je v Mariboru za vse kriva ta fardavana Ljubljana. Kljub temu pa večkrat bi rad rekel hvalnico temu mesto. Najprej recimo rečem, evo, Slomšek, ki pridobi te fare, ki so prej pripravljali graški, sekovski škofiji, jih pridobi v Mariborsko, Lavantinsko. Pravzaprav so majstrove meje tam, kjer so bile prej Slomškove meje far. Ne čist dobesedno, ampak ja, jaz sem bil učitelj na Statkem vrhu, Marija Snežna ni pridobil 4 leta kasneje po njegovi smrti, pa je tudi Marija Snežna. Tako se je tudi na nek način ta teritorij formuliral. Potem je, pa reciva, pa je majster drugi, to, da je majster to spelal, se še nam vsem zdi čudež.
Odon Džupančič ima verze v soneto Zemljevid. Kaj bo z vami v imejniki štirje? Celovec, Maribor, Gorica, Trst. Evo, samo Maribor imamo. In tudi ravno ti okoliški ljudje so bili z večine majstrovi borci. Seveda tudi Mariborčani. Z večine so bili okoli. In celo Primorci. Ti, ki so že v času Soške fronte zbežali, so že 17. leta prišli v Maribor, ko je bilo konec Soške fronte, so hoteli iti domov. Vojna je še trajala. Ampak tam je bilo vse uničeno, požgano, so jih potem po pet vabili recimo v Desklah, je za pet družin so hiše obnovljene, pridite. Da so pa bili tu in so se majstru pridružili. Torej, majster se mi zdi drugi tak. Potem, veš, te industrijske rast v Mariboru je bil razglašen za najbolj industrijsko mesto v Kraljevini in imeli smo tekstilni štrajk. Se se zdaj malo debate s Huterjem, ko je Orlando napisal knjigo o Huterju, smo imeli tekstilni štrajk, ki je trajal prvi krat na območju Srednje Evrope štrajkajo tako, da zasedajo tovarno. So bili štrajke že davno, ampak da bi delavci zasedli tovarno kot tu in na koncu tega štrajka po enem letu se podpiše prva tako imena kolektivna pogodba na tem predelu Evrope. Pridejo Nemci, oni upravičeno reče, naredite mi spet nemško, vse je bila 700 let upravno, ljudje so pa bili seveda drugi. Ne. Kljub temu imamo pohorski bataljon, slovenske maratonsko bitko, če hočeš reči. Ne. Maribor je v ključnih trenutkih naredil poteze, ki jih drugot naši rojaki niso naredili. So naredili drugačne. Ampak po tej neki plati včasih, mislim, smo preponižni. Mi je rekel Anton Trstenjak, sem ga malo pred smrtjo njegovo spoznal, mi je kar rekel, mi moraš ti kadrat, se ne moram s tabo pogovarjati, pa sem ga tako spoštoval. Pa mi je rekel, to no, zdaj več kaj premišljujem, ne. Mi še zdaj sem bil pri Šikeru, pa prihajajo Nemci, ne, Avstrijci na pišeke, to je že davno, ne, 20 let, pa jejo te pišeke, pa vsi mi tam, ki smo noče izmirno gledamo, tako malo od spodaj na vzgor, nekim spoštovanjem. Rekel, idi na Primorsko, kaj so jim ti Italijani delali? Vsak Primorc gleda na Italijana od zgoraj na vzdolj, da je gobezdač, da se lepo oblači, da se ne može zanes. Ne. Je tu nekaj bilo, ampak kar moram reči, da skozi zgodovino se je mesto dostikrat odlično izkazalo. Pa nek svoj vrhunec mogoče doseglo potem v času socializma. Ne, ne želim to reči. Ne. Zdaj, mogoče tu bi jaz na en dogodek iz tvojega življenja navezal. Ja. Tebe so že v tretjem letniku povabili v partijo. V 17. leti, ja. Ja, v partijo. Ne. Ja. Še pri 18. naj bi lahko šel, pri 17. Kako je bilo s tem? Statuto, ja. Zvonim, da me je ravnateljica poklicala, draga Humek, pa me je rekla, partij, včeraj smo te sprejeli v partijo. Ne. Se si priden, ne. Se dobro očiš, pa... Sej, pa jaz sem tudi bil sigurno ponosen, jaz sem verjel, da je nekje svet, ko bomo enaki, ne, in tako dalje. Sem rekel, hvala, sam da ne odhatejo pa mami povedali, ne, pa rekla vredo. Prvič smo veliko tega verjeli, ne, pol se je šele, ko greš na teren biti učitelj, pa vidiš, da vlada nekdo ali šef zadruge, ali kaj pa ljudem jemlje, ne, se je bilo veliko hudega. Pa ta splošna vera, ko je takrat, mislim, jaz sem zdaj že toliko odmakljen, ker sem toliko mlajši, ta splošna vera v ta svet, ki bo ravno jutri, da bomo vsi enaki, da ne bo mej, da ne bo držav, da ne bo vsega napisal, tega. Ne? Mi smo verjeli, ja, da bo... Je ta vera bila resnična ali absolutno se nekje zavest mi obstala? Smo, mi na učiteljišču smo bili seveda indoktrinirani dodatno. Mi smo bili inženjeri mladih duš, ko bomo šli v šolo. Sem jaz bil po komunistični misli, da moram vzgojiti, ne, sovražiti, jih utegniti krščanstvo, ker je opi na dialektičnem, pol vidiš, kje vse to poka. Ne. Pa tudi ta večna želja, da bo, se imaš dve vrste ljudi. Ne. Cerkev je blizu tega, da je bil na začetku raj. Na začetku raj, pa sta ga dva nekaj polomla in potem se na nek način slabša in bomo imeli sodni dan, da bomo tam, kje se je začelo. Ne. Komunizem pa dokazuje, so bili sužnje v lastniškem redu, si lahko bil sužnja.
pa se lahko delo z njim, kaj hočeš. Potem so bili feudalci, ga nisi smel več ubiti, neke zemlje imel, ampak ni smel, ni bila njegova in ni smel iti izpod tiste grofije ali kam, ne. Kapitalizem, ne, so delali, je nekdo izkoriščal, ampak položaj in pravična človeka se skozi zgodovino dialektični materializem misli se boljša. In socializem je samo vhodna vrata v raj na zemlji, ne. Mi smo šli od grdega, groznega v raj komunizma, drugi so pa šli iz raja nebes vedno navzdol. Ne? In to seveda ni šlo ideologom pamet. Ampak skozi ta vrata smo vstopili v turbokapitalizem, ki ni ravno podoba raja. Kot rečeno, se ne želim več ukvarjati, ker dosti s politiko gledam ena poročila, ne oboja. Ne? Tako da ne bi rad to rekel. Jaz mislim, da smo tam, se popolnoma strinjam, to je pripeljalo do prvih hudih stvari in zdaj se to število ljudi, ki jih je zelo malo, pa imajo cel svet, ne, dve stvari tu vidim. Ne. Ena je, ja, ko sem pisal to knjigo o med dvema vojnama, ti povem, mogoče mi ne boš verjel, pa boš mislil, da se napihujem. Jaz sem po mojem prebral enih 5000 strani o nacionalsocializmu, o situaciji med obema vojnama. Imam doma 3 knjige o Hitlerju, 3 knjige o Goebbelsu. Še ona, Eva, kaj je bila njegova, je pisala knjige, pa tudi druge. Ne? In ko sem to prebral tudi, me prvi krat, čeprav sem po naravi optimist, sem zacvikal, se mi je zdel svet dan zelo podoben času pred prvo svetovno vojno. Ne samo, da je bila tam vojna v Afriki, Libiji pa Etiopiji, pa potem na Poljskem, tudi mi imamo eno vojno blizu, zdaj imamo še... Med prvo pa med drugo svetovno vojno. Ja. Ampak danes imamo zopet to, drugič, mi dva pred 20 leti nisva sploh poznala sintagme sovražni govor. Dan si med nami, je v parlamentu, med dvema človekoma, ki drugače mislita, ker je vse neke vrste ideologija. Ne? In z tega vidika se mi je zazdel čas, sem prvi krat zacvikal, da je neka taka atmosfera, kot je bila pred drugo vojno v svetu. Da je ena taka atmosfera. Ne? Poglej, tudi naš obrambni minister je moral, seveda, saj sem bil v parlamentu, pa sem hodil na take seje, naročiti, ne vem, 200 nekih oklepnikov ali vozil ali kaj. Že s tisto Patrio smo se zašili. Amerikanci, ki na svetu je atomskih bomb, železa, tankov, tako da lahko to zemljo uničimo 3-krat. Oni še pa stalno, ne, da lahko proizvajajo, in s tem eksistirajo, imajo moč in prodajajo, stalno provocirajo neko vojno. Nekje mora biti vojna, ali je Vietnam, ali je v Angoli, vedno je na nekem mestu, Koreja, zmeraj mora biti tako stanje. Ne. Zato pravijo, jaz sem kot v parlamentu to 100-krat čul kakega ameriškega politika, ki je rekel, ja pa ne, vi dajete 1% za obrambo, mi dajemo v Ameriki 4%. Vi ne znam, ko sem jaz nekaj rekel, pa je rekel, znate vi prebrati vse številke, koliko bilijonov dolarjev mi damo. Ne? In sem z nekom pogovarjal, če smo na mojem zelniku zrasel, jaz se strinjam, NATO naj kupi 3000 avionov za reševanje od ognja, poplav in tako dalje. To je danes nevarnost človeštva. Ne pa to, koliko jih bomo pobili. Ne? Jaz mislim, da to neko paradigmo, jaz sem prestar, da bi tukaj bil dovolj pameten, ampak nekaj bo trebalo, svet ni v dobri situaciji. Pa kaj misliš, kaj narediti? Misliš, da je posameznik sploh še zmožen kaj narediti? Ker smo, mislim, jaz bolj gledam z tega stališča, ker propaganda je bila vedno tista, ki je ustavljala množice, da ne skočijo po konci, ne? In še nikoli ni bila tako močna, kot je zdaj, ne? Ker imamo zdaj, Hollywood, ker imamo internet, ker imamo tako močno in se ljudje spolj ne zavedamo, da to je propagandni aparat. Zlo, ki je v nas, imamo kje izlit. Ne?
Sem na tebe jezen, ker si pokal svoj na mojo sorodnico, zdaj bom pa gledal tvoje napake, politične in tako dalje. In vsi pišejo v bistvu z enega srda. Malo je, sem rekel, Antigona je rekla, ne da sovražim, da ljubim sem na svetu. In mi smo daleč od te osnovne, bi rekel, etične drže. Ne? Jaz mislim, da je kar hudo. Komunisti so mislili, da bodo ustavili, ne? Ampak zdaj sem napisal drug roman, Sizifova linija. Tudi komunisti so morali priznati, da ta novi razred, ne, ki bi svet polepšal, ni mogel uničiti Hitlerja. Smo rabili Ameriko, smo rabili Angleže, Francoze. Ne. Tudi kapitalizem je pomagal uničiti nacizem. Ne samo socializem, sam je vprašanje, če bi skupaj. Ne. In če bo svet tako, da ne bo zavezništvo, bo zelo težko. No. Me skrbi. Ne rečem, da kaki Martini Luther Kingi, pa zdaj gledam to tam malo Švedinjo na ekološkem področju, ne pritegnejo nekaj. Ampak moč pa denar pa preveč. Če se od globalnega malo zasukamo še nazaj k tvojemu, zato ker mene pa zanima potem tisto, mi da smo končala pri pisanju pri 13 letih. Ne? Ja. Pa me razvija, kak pa potem tisti push, notranje, ne vem, angleške besede uporabljajo, ja, tisti razumem. Potisk, sla. Ja. Ker si nekje zasledil, da si rekel sla po branju, sla po pisanju, da je to tvoje ja. Bistvo. Ne? Ja, mislim, kak je potem to peljalo do tistega, da si res prišel od tega, da si se ena prvo knjigo spustil? Ena prvo knjigo profesor sem je torej rekla, ti pa bi lahko bil pisatelj, ne znaš. Potem sem bil učitelj na Sladkem vrhu, starenih 26 let, sem objavil novelo, ki smo potem predelali v scenariji Vdovstvo Karoline Žašer. Sem objavil tako eno drobno novelo v sodobnosti. In sem se še kot učitelj pelal na Borštnikovo srečanje. Prvo leta 70, 71, sem bil že zraven. Sem se pelal 70 in je potem bil nek sprejem. Jaz sem tam se muval zraven, da bi videl te ljudi, spoznal, kaj slišal, kaj govoril. In je bil tam Dušan Pirjevec Ahac, ki je bil takrat, sigurno ga poznaš, ne, je bil mitski profesor. Ne. On je prvi rekel, da je literaturo treba interpretirati, ne pa razlagati, pa biografske podatke, pa družbene podatke, nekaj drugega, da mora biti osvobojena tega. In je imel, vsi so šli v njegovo predavalnico, pa sedeli na tleh, da so ga lahko poslušali. In on je bil tu, ženo, Nedeljko, pa me je videl nekje na stopnicah, tako je bil visok, pa mi je tako pokimal. Pa sem bil cel rdeč, jaz nisem študiral tam. In je rekel, ti si Partljič, ne? Sem rekel, ja. Je rekel, veš, kaj bi ti rad rekel, sem prebral to Žašerco. Ti si pisatelj, veš? Ampak otresi se že enkrat tega humanizma, pa cankarjanstva, pa vsega tega. In me je tudi zadev, jaz sem nikoli nisem bral normalno, sem bral celega Jurčiča, potem sem se zaljubil v Cankarja in sem 15 let bral Cankarja. Sem ti prej rekel, da ga znam na pamet toliko. Sem je, itak je najboljši pisatelj, bog dramatik pa sigurno. Ne. Danes je vprašanje, ne, razlaga celemu Evropi, da smo narod hlapcev, pa hlapec. Tudi ta hlapec Jernej je bil hlapec pri enem gospodarju, pri sitarju. Nismo bili sam to, ne? Smo še nekaj imeli. In če povem v anekdoti, sem tudi punce žical, tako da si jim govoril, sem si videl, prej sem tvojo eno kolegico, ji citiral Ketaja, ker je imel neko posebnost, ki jo Ketaj opisuje. Sem jim pravo Cankarjeve ljubezenske stavke, ne? V Križu na gori je, veš, Hanca, ne sovraštva, ljubezni je treba, tople sočute. Jaz sem se pa v parku dobil z eno angelico z Velike Polane, pa sem pravil, veš, Angelca, ne sovraštva, ljubezni je treba, tople in sočutne. Me je gledala, sem nor in je seveda si takoj drugega zbrala. Ne? Ampak hočem reči, ko sem bil prepojen s Cankarjem. Do 30. leta sem izdal prvo knjigo proze Ne glej za pticami, so bile vse kritike tako simpatičen odmev cankarjanskega humanizma. Sem napisal prvo dramo, ne komedijo, ljudje, ribe na pletvini, je tudi pisalo.
tako en sodobni Cankar bi rad bil. Ne? Potem pa v bistvu videl, stari, da če pridem v družbo, se mi vsi režijo. Pa držim družbe po konci z nekimi šalami. Ne? Pol, pa sem pisal, pa kaj bom jaz zdaj pisal? Se delal neke žalostne zgodbe, pisal, Levstik je napisal po potovanju Litije do Žateža, Slovencem bi jako ustregel tisti, ki bi znal resnico zavijati v prijetne šale. Take igrokaze pa bi gledali. Ne? In si mislil, pa kaj se, bom probal komedijo. Ne? In potem sem se nekako tu našel. In še zdaj, zdaj sem, kaj se v Pekrah režiram neke predstave, režiram samo komedije, izberem in to zato, ker sem pripričan, da nam to prvič zelo manjka kvalitetno. Zdaj, kar ti gledaj po televiziji, te nadaljevanke, ker se pačijo v raznih narečjih na turščiki, koliko je to padlo iz nekih prejšnjih časov, da jaz zdaj tako doživljam, že grška maske sta dve, ena se joče, ena se reži, ne? Da se na nek način, če se ljudje, pa tudi v kulako, če se nasmejemo temu povojnemu socializmu, pa koliko nas je gnalo, pa kak smo govorili neke fraze politične, ki jih nismo zastopili pa verjeli, grejo ljudje ven pa se temu režijo, da je to za nami. Se mi zdi isto kot katarza v tragediji. Tam pride ven presunjen, mater sem se razjokal, ker je tako žalostno. Tu pa pride ven pa reče, mater sem se smejal, ker smo bili tako hecni. Ne? Se mi zdi, da ima prav funkcijo. In velike gledališke sredine imajo po sebe komedi frances. Prideš v Moskvo, v najhujšem socializmu so imeli teater, komedije in satire. Odličen, odličen. Prideš v Beograd, imaš dve gledališči. Prideš v Zagreb, si imel Kerempuha, prej se spomniš, ne? Da se to drugače imenuje. Mi pa imamo Slovensko narodno gledališče drama, manjka nam po mojem mnenju Slovensko narodno gledališče komedija, ravno tako najboljši igralci, ker še ni rečeno, da taki je perfektni v drami in tragediji, da je tudi za oder. Ne? Ti se spomniš, je prišel Arnold Tovarnik na oder, še nič ni rekel, pa je ljudstvo že bilo v nekem pričakovanju, da se bo lahko odsmejalo in odreagiralo neke zle misli v sebi. To je to, da dober igralec zna tudi s tišino na odru, in tako dalje. S prezenco narediti in prizor. Bom na Arnoldovem primeru, povedam primer, vsega večkrat, ki v gledališču pokažejo, je igral eno vlogo, ki je imela samo dve besede z naslovom Temza narašča. En angleški irski dramatik je napisal dramo, se delal norca z Angležev, kako Angleži kupijo en irski grad, in kak tam živita, pa bi se rada povezala s temi Irci, pa se ne znata, žica ta neke ženske so tepeni. Pol pa voda pride in ta grad, ki ste ga mislila obnoviti pa narediti za muzej, propade vse skupaj. In tu pa hodi en klošar irski spat, ne da bi kdo vedel v klet. Pa prespi, pol pa gre prositi v Dublin na ulice. In tu spi in zdaj, ko je že voda, on je že govoril, eventi je bo voda razla, pride ta cel moker iz kleti, igral ga Arnold, briše nekaj, pol gre na rampo in gleda, kaj je, pol pa vzame žigalice, pa bi si rad cigareto prižgal. Žigalice so pa mokre. In tvojim tovornik je 3 minute prežigal. Cela dvorana je čakala, če se je zaiskrilo, bo, ne bo. In ko se mu je na koncu prižgala, je tako, in potem gre tisti grof tam mimo, pa on reče, Temza narašča, ko še vsi vejo. In je dobil in nagrado za malo vlogo in tak aplavz, pa je imel dve besede. Če imaš to silo v sebi, moraš, to je kot ta freddamanski prenosni telefon, mora biti poln, da lahko kaj naredimo z njim. Igralec pa učitelj v šoli ravno tako, mora priti poln v razred, da lahko da. Ne more biti prazen pa jezen. Ne moreš dati. Ne? Ti se moraš sam
kaj zvem, jaz da bi imel občutek, da sem še na svetu, berem, pa se polnim z novi, pa se jezim, kaj bi moral še se... Zdaj verjamem Sokrato, ki je rekel, ki je bil največji filozof svojega časa, samo to vem, da nič ne vem. Vedno smi, da se dela. Jaz celo življenje berem in sam to vem, da nisem nič prebral, ker karkoli pogledam, so nekje po svetu še velike knjige. Kaj še leče, pomislim, sem bil v nekih knjižnicah, so me v klet peljali, Jungen, bibliotek v Minhnu recimo, kjer je 200 metrov hodnika, tam pa knjižne police, ne vem koliko predalo, in je notri milijon knjig. Pa rečejo, ja, na svetu je pa 100 tisoč takih knjižnic. In potem si včasih mislim, kakšen napuh je to, da bi jasno vse te knjige radše eno svojo postavil. Aj sploh treba, vse je toliko. Ne? Zdaj se torej sekiram, da sem tako malo prebral, čeprav sam berem, ne? Ker je toliko sveta. In res blagor tistemu, ki ne bere, ne ve, da je še kaj več okoli njega, ko on sam. Ne? Za pisateljstvo je nekako tvoja osnovna bit, ne? Ker si, si večkrat rekel, da edino, ko si ti zares stone partič, ne? Takrat, ko si bravo, se sedel pred beli, vem, beli rekel, list tako se pisalnega stroja. Jaz sem bil učitelj, sem bil dramaturg in umetniški vodja in sem bil poslanec. V vseh poklicih sem se počutil zanimivo. Bom še vseeno na glas povedal, čeprav se ljudem ne prikupim, ne? Nič mi ni nerodno, mogoče sem bil predolgo. Tudi, da sem bil poslanec. Jaz sem bil od leta 90, ko še bila več, potem pa od 92 naprej, ko je bila nova ustava, pa smo delali novo ustavo, pa smo delali plebiscit. Pa, kar dost bi rekel, važne stvari se ni dalo zafrkavati. Kaj? Važne stvari. Obenem sem spoznal, kak se dela politika, pa kaj je zadaj, pa kaj se vidi. Danes vsakega, ki gleda malo televizijo, vse ve, kateri so svinje, kateri je krado, taki nič ne ve, pridem dom za ostarele, mi kakšna, kdo reče, ženska mi reče, pa rečem, kaj vam je dolg čas, ja se gledam televizijo, pa si nič več ne zapomnim. Ti nisi moj sin, ne? Mi reče, vidim, da je tudi ni, poj pa mi reče, najrejši pa gledam poročila, tu not imam slovensko politiko. Pa ne ve niti kdo sem jaz, niti odkot je, ker je že dementna. To se ji pa zdi, da politiko pa zastopi. In se mi zdi, da smo vsi Slovenci malo taki. Vsi se preveč zastopimo in tudi preveč ukvarjamo s to politiko. Vsi mislimo. Zato mi ni žal, da vseeno nekaj malega vem, kak je. In ta, to sem rekel, da ljudem navadno ni všeč, če rečem, seveda je fama, zvolimo 90 poslancev, takoj so tatje največji butli pokvarjenci. Imamo vlado, jo zvolimo z nekako kako večino, zdaj ravno imamo tak primer, ne? Potem se nekaj zgodi, pa že ne. Tu je pošteno ljudstvo, teh 100 ljudi na položajih, pa so barabe, lažnivci, tatje za sebe delajo. Ni tako enostavno. Tudi teh ostalih 1,800 milijona, mi proda avto, pa mi reče Tona, ker te poznam, ne, ti povem, je 100 tisoč kilometrov. Mi reče, takoj prvi krat mehanik, kaj se te to kupili, to mora imeti 180 tisoč. Mi prinese cel za vodovod, mi računa, jo plačam, pa naprej toči. Pokličem drugega, reče, pa, on mi je prodal novo cel, ta reče, pa kaj se postite na srat? Pa nič ne jočem. Samo ne mi govoriti, mi smo tu pošteni rokodelci, pa pošteni ljudje, pa ne bi nikoga rokol prinesli. Samo oni so tam. S tem mi za ta prave tajkune, danes ni noben nor, ki kaj ima, pa ki je kaj prigoljofal, da bi šel za politika. Vse ga bojo takoj razkrinkali. Ne, ker je pod očmi. Tako da Cankar je napisal Očiščenje in pomlajenje ob koncu svetovne vojne, ker je od celega naroda zahteval, da moramo se počutiti, očistiti svojih hudobi, vsi. To bo zdaj naša država, ne krast lastni državi, pa je okolj prenašati. Ne? In jaz mislim, da nas malo to čaka. Ne fokusirati se na nekaj, ki so gori, pa so to edine barabe. Cel narod je pa... Ne, vsi smo ljudje, imamo ene in druge lastnosti. Tako da jaz sem...
niti malo si ne bi več kaj kandidiral, če bi še bil mlajši, ampak moram reči, niso ti najslabši, so še tudi drugi podobni. Torej, fokusirati se na sebe, pa pri sebi razrešiti stvari. Seveda, seveda. Vse mogoče je današnji čas še posebej takšen, ne? Da se vse pore od vrha do dol razširilo to, da če malo nekaj nekoga naserješ, je to čisto normalno. Ne? Ja, če moraš tam dati nekaj v žepe, čisto tudi normalno. Tudi v času po osamosvojitvi, veš, smo rekli, smo te nekaj dobili, kaj so že, se jim je že reklo za odškodnino, ne? Ja, treba se znajti. Moraš znati obrniti. Ampak vedno ga na račun drugega, ne? Moraš znati prodati. Za čim višjo ceno, manjše. Ne? Mi smo tudi mislili, da je to malo moralno, da ni tak zelo nemoralno. Zdaj pa pač imamo. Čeprav tudi v celoti se mi zdi malo podobne poglede, z eno stvarjo se tudi ne bi strinjal, pa sem jo malo pri tebi zaslutil, pri drugih jo pa skozi čujemo. Mi nekdo reče, ja, dan so taki časi, ne? Vsak te bo okoli prinesel, dan so taki časi, vsi lažejo. Se ne vemo, kakvi so bili časi 1200. Jaz mislim, da niso danes ni slabši časi, človek je vedno enak, sem na nekih literarnih primerih povedal, da imamo danes iste, če se ne držimo teh zakonov. Se ne vemo, kak je bilo kdaj. Vsak pa ima za izgovor, veš kaj to na zepa, ti mora računati, danes so taki časi. Ne, časi so taki, kakršni smo mi. Taki so časi, kakršen sem jaz za mene. Ne? Ampak tvoja vera v človeka je neomajna, če jaz prav, seveda. Kaj vem. Jaz sem otročje, ne boš verjel, ko vidim nosečo žensko, se ostavim, pa jo gledam s takim spoštovanjem. Ko sem bil mali, je bilo na vasi kar naprej noseča ženska, se je meni zdelo. Zdaj se mi zdi, pa ko peljejo malega otrokeca, jaz rečem, dajte pokažite mi, ker se mi zdi čudež. Ne? Pa se potem že bojim, da bo nekdo rekel, da sem pedofil, ne, da te otroke gledam. Zdi se mi, prvič, ko bi te prvič srečal tebe, bi si mislil, da si ti eden najbolj fest ljudi. Bi me moral dvakrat nategniti, da bi rekel, zdaj pa z njim ne bom. Jaz prvič verjamem, da so fest ljudje in da vsak novorojenček, kaj bi ta lak naredil, če bo imel vse možnosti. Ta vera v človeško bitje, ki se rodi, je neizmerna. Imam še eno izkušnjo, ki je blizu mogoče temu. Ko sem bil predsednik pisatelov, mi nismo bili v nekaj, še ni bilo društev na ta način, smo mi pripadali pod SZDL, recimo PEN center, ker je vabo ljudi iz sveta, ne? Pa niso hoteli društvom postico, od njih smo dobili denar, pa njim smo morali poročila pošiljati. Pisatelji, likovni, filmski, ki so imeli povezave po svetu. In je torej bil na nek način moj vrhovni šef, ko sem bil jaz predsednik pisatelov, predsednik SZDL. In me enkrat, Franc Šentinc, mi je rekel, pojdi z mano. Partija bo imela nek plenum v kulturi, pa bi jaz se moram iti o tem pogovarjati v Ljutomer, pa jaz toliko ne vem o kulturi kot ti, pa mogoče boj, pojdi z mano. In sem se pelal s takim avtom, ki je sveto, pa je smisel, da bi mama videla, kam sem prišel. Ampak ko so se vračala, ne, vse je bilo zelo zanimivo, mi je rekel, ja to ne, a si videl? V enem Ljutomeru, v eni Prlekiji, koliko so ljudje pameten postavljali, pa zdravo postavljali. Mater, pa sem jaz rekel, predsednik, kaj vi mislite, da imajo drugač zavihane možgane kot Ljubljani med Miklošičevo in Prešernovo? Torej, ja, če se nekam, pa se kar naprej dobivam potrdila, če rem prek morje na Koroško, zdaj v enem domu nekaj sodelujem, srečam toliko pametnih ljudi, tudi bolj pametnih, bolj kot jaz. Ne? Mi pa mislimo, da je vse nekje zbrano na nekem kubu. Se mi zdi, da je treba ljudem več zaupati pa več verjeti. Beli list, sva rekla, ne? Je tisti, ki te definira včasih zdaj računalnik, torej beli ekran. Ne? Kaj je takrat? Kaj se dogaja? Ja, povem, čisto, kaj se dogaja za, v tebi? Jaz zanosim. Ja. Zdaj sem nekaj študiral iz drugih razlogov, z nekaj drugega pisal, pa vidim, da je bil čas med obema vojnama, je bil čas,
severnega sija, vetra z vzhoda, čas, ko se je bližal nacizem. Eni so vedli, pa niso mogli nič, celo iz Nemčije so pisatelji pobegnili, kadaž bi se jim kaj zgodilo, je to prihajalo. In zdaj sem začutil, ne z veseljem, prej z obupom, da je čas, ki ga zdaj mi dva živiva, malo podoben temu nevarnemu času. Se vidiš, imamo že dve aktualni vojni, pa nimamo tako dalje, se reče bližnji vzhod je tu, z begunci imamo težave. Tudi sem v parlamentu videl, sem do zadnjega se hodil prepirati, da ne smemo tistega zakona izbrisani sprejeti, ker je sramota. Nič nismo boljši. Naš nacionalizem je enak, vsi nacionalizmi so enaki, imajo isto govorico, isto bojazen, tuj človek nas bo uničil in tako dalje. Evo, in ko sem tako začutil ta zagato, sem potem se odločil, da bomo teh dijakih, kak so to spoznavali, pa začutili nevarnost. In sem zanosil. Ideja torej. Zanosil, jaz rečem, ja, da zanosim. Ja. Ne? En prvi roman, Pri Mariji snežni zvoni, sem nosil 20 let. Vem, ker sem si zapisal prvič, pa vsako leto moji načrti, pa sem ga napisal. Nekatere dosti hitreje. Ne? Kulaka sem napisal od enih popoldan do treh zjutraj. Ne? Ko sem ga že prej v avto imel na pamet, sem rabil samo ko mačka, mirni prostor, da izležem. No, zdaj to nosim, otrok raste, včasih toliko časa, včasih toliko. Pol sedem, no pa če rečeva žašrcu, če se spomniš, tista ženska, ki gor dela. Yeah. Ali pa moj ata socialistični kulak, si nekatere osebe zmislim, kakega slica vanča ni bilo v pesnici, pa ni bilo policaja nobenega, ki bi ga moja sestra imela. Ne? Torej, ene osebe so čisto moje, pa pašajo tja, so bile drugot take. Ne? Jaz jo sem prenesem. In ko imam to razpostavljeno, pa začnem tipkat, ne zameri, če bom se zdaj tako, mislim, jaz nor pa svalim, veže, se počutim kot Bog Bogova. Če sem sam, pa so to ene osebe, ki sem jaz ustvaril, ene pa pobral, pa jim jaz zdaj delam usode. Se mi zdi to tako odgovorno. Ne? In začnem pisati ob 10, ko se umiri, pišem julija, avgusta, ker mi nihče ne zvoni na vrata, pa ne hodi, ventilator in pišem po noči. In včasih sem v gatah, včasih sem v pižami, včasih sem v hlačah, se nekako počutim mater, ne? To so moje, moram skrbeti za njih, jaz jih ustvarjam, ne mislim dobesedno Bog Bogov, ampak jaz sem gospodar tega, kar delam. Pol prijem skozi, oplahnem, skrijem za 2 meseca, in grem čez 2 meseca, vzamem kulico rdečo, ker sem bil pač učitelj, pa grem brat, pa si napišem tona, fajn, razširi, ali pa napišem prokleto tele, pa 3 klicaje. Pomeni, da zdaj nisem s tem zadovoljen. In tako po enih 3 mesecih grem ponovno pisati. Se ti kdaj zazdi, to je moje izkušnje, na primer, da ko like ustvariš, pa ko zares stojijo, da kar neko svoje življenje dobijo in te včasih nočejo čisto poslušati, kot hočeš peljati. Absolutno, imam to. Ja. Ja. Se bolj kar jezim, kje sem odplaval. Ne? Ja. Tako kak slikar, če tu ima preveč zelene barve, mora tam imeti še eno drugo barvo, da je neko ravnoteže in te zanese. Zelo zanimivo je, danes ni več tega, na začetku, ko so se pojavili računalniki, mi je Lado Kralj, ki je predaval na igralski dramaturgijo, pa na pedagoški, da filozofski dramatiko evropsko, ne, svetovno, mi je enkrat rekel, to nam veš, da takoj vem, kaj je napisano na računalnik ali na pisalni stroj. Ko je drama natisnjena, jaz vem, na kaj so jo pisali. Pa sem ga gledal, pa se mi je zdelo, zdaj pa razumem. Prej sem začel pisati, kolaka sem zašel, sem moral iti od začetka pisati, ker sem bom nekaj spremenil, kar bo imelo posledice, sem šel vedno stran ena. Zdaj pa vidim, da je na 60. strani, sem nekaj prehitro, pa ne bo drugim jasno, pa grem to popravljati. Ampak ker imam samo to, pa več časa, malo več napišem. Kot da bi ti imel testo za štrudl, nekje pa ti je kipnilo. In tak, on pravi,
nastane nesorazmerje, bolj gostobesedni so, bolj, rekel, jaz takoj vidim, na kaj je napisano. In to, je, to drži, da zdaj pač grem popravljati, ampak si mislim, sam teh 20 strani bom popravil. Se zgodi, da moram iti 50 jih popraviti, ampak lahko vmes posežem. Ne? Prej sem pa imel več čas celoto v glavi. Kak se ti potem, tudi čisto tako zanima, ko priješ ne, tam čez 100 strani ali pa kaj, ne, se začne material, zgodbe, niti, posamezne liki, nastaja en kup vsega, ne. To vse držiš v glavi ali na kak način se potem prebiješ? Se pa kar prepravljam 2 dni, kak bom nadaljeval. Sem tečen, ko hodič in na ženo, ker se mi zdi, da me skozi moto in ko mi ne gre. Ne. Cankar je sam napisal za Hlapce Jernejo, je en oče naš, ko hlapec je mi, oče naš, ne, pa moli, pa pravi, naj bo zemlja tistega, ki je jablan posadil, ne samo tistega, ki pride v brat, potem pa nadaljuje oče naš, pa Cankar napiše, na enem kratkem oče našo sem se mučil 14 dni, druge stvari pa mi grejo, vse to moraš ti vse poznati. To je ena materija, ki se upira, je materija, ko te osebe, zdaj sem že tako dal za glavo s to osebo naredil, pa pozabil vmes napisati, da je ljubosumna. Ja, da ne morem i jaz tej osebi to da, da je ljubosumna, ker moram iti od začetka. Ja, ampak če se tako obnaša, ne, me osebe me same vodijo veliko krat. Zdaj, če smo toliko v Cankarju, ne, pa zdaj ti imaš to izkušnjo, zaradi tega, ker že lep del let imaš za sabo. Ne. Ja. Nekje sem prebral Cankarjo izjavo, da ko je bil mlad, je kar brizgalo vse iz njega, ko starejši, ko je, mora skoda srcem škraba ven on tisto besede. On ima tako metaforo o tem, kar ti govoriš. Ja. On pravi, v vsakem srcu imamo kamrice, ki so zaklenjene z vrati, veliko kamric. Je kamrica, ki jo v fini družbi jo izpraznim, pa povem, kaj se mi je zgodilo. Pol je kaka, ki jo lahko povem sam prijatelju. Pol je, so kake stvari, ko odprem novo, samo tistemu, ki mu res zaupam, pa je moj človek, pa ga imam rad. Pravi, zelo težko odpiram kamrice, ker sebe srečam. Kakih svojih kamric, ker sem naredil svinjarijo, se zlagal, naredil kaj hudega, niti ne upam odkleniti. Toda, ti pisatelj si romar skozi kamrice srca. Ne smeš se ustaviti pri nobeni, niti najtemnejši, če hočeš izslikati človeka. In jaz moram reči, da se tako približno počutim. Se pa sem videl, da ti tudi razumeš to reč. Ne? Tu ni švindla. Toliko bom povedal, toliko pa ne. Bolj me še ena pisateljska izkušnja čudi, recimo, jo lahko povem na Kolaku primere, pa je pa jih veliko. V Kolaku imam primer, da nekdo na Črno kolje, mali Trnovšek, zato ja. Je bil črni za kol. Ne? In se spomnim, da je nekdo enkrat k nam prišel, ki je šel kravo po noči kupiti. Pa ker se je bal, da bi ga kakšni oznovci ujeli, je prišel k Ateju, pa mu je dal baterijo, rdečo pa zeleno. Franček, pomagaj mi, no, jaz moram tisto kravo z Pesniškega dvora v Gačnik spraviti. Idi ti spredaj, pa če bo kaj hudega, mi je rdečo luč posveti. Ali pa nekaj začni pet, da bom vedel. Ne? In potem jaz spam, da ona dva greta po kravo, pa on, on tudi kravi, kaj je bil tudi resničen primer, obuje škornje, da se ne bi parkli videli, ker je snežilo. Obuje škornje, ki jih obrne obratno, da zgleda, kot da je nekdo v škornjih šel od hiše. Mm. In ker je to nekdo delal, so njegovi otroci to videli, v filmu se, hvala Bogu, to ne vidi tako razločno. V komediji je pa napisano. Sicer govorijo ne, o tem. In so prišli k meni in so rekli, Partlič, je bem ti Boga, ti si zdaj pokazal, da je moj oče se lagal, pa da je na črno žvino gono, te bomo dali na sodišče. Pa jaz rečem, kaj sem jaz to naredil? No njega se jezite, ki je to delal, ne pa na mene. In je to, da če pa napišeš resnico, se ljudje na pisatelja jezijo, ga tudi tožijo. Seveda ne smeš blatiti ljudi, ne, vse je neka norma. Ne. So tudi stvari, ki se ne napišejo.
ki če jih veš, pa so potomci še živi. Ne? Zato si imel tudi kar nekaj težav pri vdovstvu Karoline Žašlja. Znaš ti. Znaš, ja, eden prišel na dom z tremi ljudmi, da me bojo narezali. Ne? Pa še moto se je. Ne? Ampak se je videl noter. Ne? Torej, na pisatelja se je zijo, če je napisal resnico, na tistega, ki pa je to povzročil, tistega bi pa zaščitili, ne? Zato imaš te tožbe. To sem zelo presenečen, da ne vidijo, ne se name je zid, se nisem jaz vkradil nič. In tvoj stric je vkradil, je benti, na njega se jezi, ne? Tak da vse mogoče pač živimo. Če se vrnim, Dostojevski je rekel, pravijo, da so moji romani prefantastični. Ne? Vam zdaj povem, ko je že bil star. Karkoli mi blodi po glavi, vsa fantazija, izmišljije, niso nič primerjavi s tem, kar življenje v resnici nosi. Življenju je še več čudežev, ko jih je lahko v moji glavi. In mi pisatelji pač zadej tavamo za tem, kaj vidimo. Sem pa prepričan, da neko odgovornost pa moramo imeti. Ne? Jaz sem napisal o svoji mami, ki je živela 80 let, ker sem rekel, da je bila nezakonska in ni vedela za svojega ateja. Ne? In sem čul, da je eni sosedi rekla, jaz sem bil še mali, ne? Je eni sosedi rekla, veš Tereza, če bi bila jasno seča, pa ne bi mogla otroku pokazati, kdo je ata, jaz dokler bi še bil čas, bi se noseča obesla. Sem mamo čul, sem mislil, da bom, ni za stopok, pa moja mama govori take besede. Ne? In pol pa sem šel na morjo z nekim Delamarisovim ribičem, je imel 17 ribičev, gor je šel sardele loviti, mene pa to zanima, pa sem vprašal, če la grem zraven na komande, pa so mi rekli, pred tisto ladjo stojite drugo dva in drugo jutro stojim, grem gor, je bil en kapetan prijazen, pa jaz rečem, ne vem, če so vam povedali, jaz sem Tone Partlič iz Sladkega vrha, in so rekli, da bom lahko šel z vami. On pa mi reče v Izoli, jaz sem pa Kozbekov Poldek z Radunskega vrha, prite, ne? Se mi je že to zdelo tako smešno. Pol pa sem z njim pelal, on je imel krmilo tudi, sem poleg njega stal pa rekel, sem čul, da ste pisatelj, napisal sem Ščuke pa ni do takrat, pa sem bil, so vedli za mene. Rekel, o meni bi vi morali napisati roman, o meni. Mene je moja mati na Britofi rodila. Jaz sem rojen na Britofi. Mama je imela že 4 nezakonske otroke in se je šla obesiti pred porodom. In župnik jo je videl od župnišča, da je šla na zid pokopališča in vzela štrik, ga obesla na jabolko. In ko je preletel, je prerezal, pa je se ubila s tem, da je padla z glavo po robu groba. Ženske so pa mene rodile. Mi je ta govoril kot svojo, pa se mi ni zdelo, da se dela, ne? Kot svojo žensko. In potem sem jaz tej svoji junakinji, ki je tako rekla kot moja mama, dal, da se gre na koncu obesiti. Na Mariji Snežni, izmišlija seveda, nekje drugod se je to zgodilo in da je tam pokopana. In tako in 10 let prvi krat me kliče na moja sošolka, Tona, se spomni, sem hodila s tabo na učiteljišče, kje je zdaj pokopana tvoja mama na Mariji Snežni? Jaz sem pelala 40 učitelov na ekskurzijo, da jim bom pokazala, kje je to. Bilo je ime Marta. Pa sem rekel, ja, Marta, če si učiteljica slovenščine, no. Kaj te misliš, da je vse res? Kaj zmislil si si? Zlagal si se? Ja, pa nisem se zlagal. V moji prozi je to resnica. Kaj ni tu pokopana? Jezus, kaj jim ne rečem? To pa me je naučilo, koliko ljudje jemljajo za res. Ampak to je en tak zelo velik kompliment. Ne? Ja, iskrenosti, pisanje. Ja, ampak po drugi strani mislim, da sem odgovoren tudi v dobravce. Da jemljajo nekateri či za res. Ne? Ne moreš biti luftar, pa kaj nekaj pisati. Se meni zdi, da pa... Poslušaj, jaz ti govorim, kaj bi rad dosegel. Kaj pa pol, ko sem ti rekel, da se počutim Bog Bogova, ko pišem, niti malo, jaz hvala Bogu nimam sploh te lasnosti, s tem pa ne mislim, da je nekje par nas, pa da sem jaz na vrhu, pa sem Bog Bogova. Jaz znotraj svoje materije mogoče bom preplezal 10% tega par nasa. Ampak jaz ne mislim na to, kje je moje mesto.
Absolutno ne, bo, ne boš, me ne zanima. Ja, jaz vem, koliko je drago boljše, pa smo lahko fauš ali pa ga občudujem, ker je moj prijatelj, pa drugi. Ne? Jaz ne, ne, me ne zanima. Tudi, če bi srečal neke ljudi tam, ki si zdaj ti doma, v soseščini, ne? Pa bi kdo rekli, Partlič, gre pisatelj, je prišel. Jaz se ne počutim pisatelj. Jaz se počutim, ko nekdo, ki vozi lokomotivo, pa je mora, to je, in je to njegovo delo, se mu mora cel posvetiti. Moje delo pa je zdaj, da pišem in moram biti koliko se da korekten. Da bi pa jaz zaradi tega se razlikoval od te tvoje gospe, ki ti pomaga, pa ki me je maskirala, da sem jaz nekaj več, ker ustvarjam, ona pa ne ustvarja umetnin, to tega pa absolutno nimam. Pa so taki pisatelji, moj dober prijatelj Tone Kunter, ki je z Velike, ki več čas že piše v glavnem žalostne pesmi o zemlji, o kmetih in razočarani. Njemu se, jaz ga doživljam tako, njemu se zdi, da je odgovoren tisti pokrajini, da je njihov glasnik, da mora, to celo drago ima malo tega, da pove zadnjo resnico, pa če ga kdo krivično ali pa mim grede zavrne, se razsrdi ko Zeus. Ne? On poskuša dati resnico nekega časa. Torej, jaz nimam tega občutka, da delam nekaj posebnega. Se počutim kot ti, ki delaš svoje delo. Hvala Bogu. Ampak spoh ne vem, če mi kdo reče, joj, to je naš pisatelj. Ja, kaj? On, njej pa lahko rečem, to je naša najboljša kuharca. Ja, jaz mislim, da delam neko delo, ki ga probam ne, narediti tako dobro, da bi me ti upazil, pa kdo. Drugač pa nimam tega, da nekaj delam. Tudi, ravno včeraj sem bil nekje na intervju vprašan, ste dobili veliko Prešernovo nagrado, kaj vam pomenijo nagrade? Pa sem dobil še Levstikovo, pa Glazer, ni važno. Vse je bila dijakinja, ne? Pa sem rekel nič, pa ni res, da nič. Ni res, ne? Sem bil vesel. Prešernovo nagrado za komedijo sem prvi, ki je v Sloveniji dobil. Je s tem in žaner, in tudi meni so neko čas izrekli. Ampak da bi potem Prešernova nagrada je finančna, ne? Druge so dosti krat minimalne, pa so samo čast. Ta je finančna, je bilo mogoče za 15 mojih penzij, ne? Ne, to ne, 8 mojih penzij. Ne? Sem si kupil lahko novo obleko, pa čevle, še čevle sem do, že 15 let, pa sem jih pustil pred vrati, pa jih je nekdo vkral, tako da zdaj nimam nič od nje materialno. Ne? To pa, da bi jaz zdaj bil kaj drugačen od nekoga, ki še ni dobil, to me ne zanima, no? S tem se sploh ne ukvarjam. Hvala Bogu, nimam, privoščim vsakemu, ki boljše napiše kot jaz. Nikoli, to me je gledališče izučilo, nikoli se nisem jezil na kritike, mi delamo, on pa tudi, ko če piše, mora neke napake najti, pa nekaj. Me nič ne jezi in fajn je, da sem bil te nagrade, se pa ne ukvarjam s tem. Sem zelo jezen, pridem na kak nastop, pa rečejo, med nami je Prešerno nagrajenec. Pa se jaz kar zaderem, ne, jaz sem Tone, jaz sem Tone, ne, kaj bom Prešerno nagrajenec. Lahko pa je ne bi dobil, koliko jih ni dobilo, ki so boljši od mene, ne. Da počasi zaokroživa, če bi tako moral zbrati nekaj, kaj je tisto, kar te je najbolj oblikovalo v to, kar si danes? Ja. Najprej moram reči, neko pišem, vedno pišem z istim žarom, z isto ambicijo najboljše napisati. Ne vem, a pišem dobro komedijo ali slabo. Ne, to kasneje zvem. Odzune. In če me kdo vpraša, kateri so vaj neuspešne, še pa če rečem, moj ata socialistični kolak, ki so jih igrali v 60-ih gledališčih po Jugoslaviji, mi je to neki znak, najbrž je, te pa to rečem. Ali pa 6-krat so mi ponatisnili otroško knjigo, Hotel sem prijeti sonce. Sam pa ne vem, ker so ono, ti imaš tudi otroka, ki bi bil lep, pa en otrok, ki bi bil malo bolj suho nogico, bi imel oba enako rad, mogoče onega še bolj. Ne? Tako da jaz s tem se ne ukvarjam. Če bi pa torej rekel, kaj me je po mojem vseeno oblikovalo, kakorkoli bo zgledalo patetično in da se duvam in za nekatere nesmiselno, bi rekel celo na prvo mesto knjige. Boljši pisatelji, kot sem jaz in ki sem jih pazljivo bral. Klasike. Drugo nedvomno mama, ki je imela za to posluh. In zaradi tega, če se je kaj nepomembnega zgodilo, da se nekaj zlomu ali kaj, je rekla prokleti trotl,
pa je to ni notranje, ne? Medtem ko je bil ata nesrečen, če je kaj zlomil, pa brat, ne? So se bolj dram. Se mi je zdelo, da mam od mame prvič očitno je morala nositi neki talent sebi za literaturo, če je znala tog na pamet. Pa še enkrat rečem, tudi razumela je bistvo, ko ne razumejo hitro. Si. Torej družina in kakorkoli bo zgledalo patetično, tudi moja družina. Čerka je igralka in potrpežljiva in razumeveča in skromna žena, ki je bila kmečka hči, pa sva pač nekako prišla slučajno skupaj, pol je profesorca geografije, po mene se tudi lahko veliko z njo pogovorim in tudi bere, skozi bere. Zdaj sem v prepirih z njo, ker že nekaj časa bere te slovenske, ki kriminalke pišejo, seveda, saj kriminalka mora biti prav zgrajena, drugač ne, so neka pravila, 28 pravil je bilo napisanih, ne, 8 pravil 1928 leta, da recimo ne sme biti ljubezenske zgodbe notri, ne, potem v kriminalki ne sme biti samomora, ker potem si te, ki iščejo, Evropa in tako dalje. Torej so neka pravila in zdaj vidim, da Milka to malo bere toliko kot druge knjige. Včasih si je dal brat rokopise, skoraj zmiraj, tega zadnjega Veter ze vzhoda nisem dal, vendar me je tako razveselila in ker sem ti že rekel, da sem opisoval situacijo med obema vojnama in sem pa Maribor, sem videl, da pišem skoraj zgodovinsko kroniko. Sam sem spoznal to nekje na polovici, sem malo popravil nazaj računalniško, potem sem pa opisal dve ženski majstrovo ženo, ki smo tu, imamo v njej zelo napačne predstave, bila intelektualka prvega kova, lepa na fotografijah. Imela je pa debela očala, neurejeno obleko, je on rekel, pa zrihtaj se, kot da bi zanalač hotla postiti fotografije, na katerih ni lepa, kar me je tudi zelo torej sem njo opisoval, kaj je biti žena generala, kot je nič ne reče Marica, ampak si generalova vdova. Ko je prvi krat urejala pokopališče za 1. november, so prišli majstrovi borci in rekli, ne, ne, gospa, pol vaših rož stran, pa sveč, mi bomo jutri tu imeli proslavo, torej niti mrtev ni bil njen, če tako rečem. In sem nekako hotel napisati usodo ženske, ki 4-5 let pride v veliko stanovanje, pa je sama doma, med njegovimi uniformami in knjigami. Ne. Sem nekako to poskusil razumeti, potem pa še eno Nemko, ki je tu ostala, ko so drugi odšli in na koncu naredi samomor. Za majster bo kar precej drži, to pa na pol. In je žena, ki je prej ni prebrala rokopisa, brala v spalnici, pa sem čul, pa je prišla bom, pa se je jokala, rekla, pa kaj si naredil, da ona ženska z psičkom se vtopi, ne? Me je tako potolažila, da je torej knjiga vseeno malo čustvena, da ni samo zgodovinska analiza, po mojih močeh, saj nisem zgodovinar, da seže do srca, ne? Sem bil tako hvaležen in moram reči, da bi najbrž, če bi imel bolj tečno ženo, bi manj napisal. Te solze ali pa smeh so verjetno najboljši kompliment. Imam še eno izkušnjo, če bi predolgo uredite. Mene, sem prej govoril o Romeo in Juliji, ne? Ja. O Sarajevo, se spomniš. Pa s tem končajva. Me je nek večer poklicala hčerka, igralka v Kopru. Mi rekla, ata, si ti že kdaj čul za sarajevska Romeo in Julija? Sem rekel, seveda, Admira pa Boško. Pa kak si to čul? Ja, pa sem takrat živel, pa vsi časopisi so pisali. Ejoj, jutri pride en slikar, najboljši, še Zec se piše, pa je pobegnil iz Sarajeva v Milano, pa ima tam veliko galerijo in je uspel, kot se reče. Bo imel razstavo v auditoriju, pa v starem gledališču Piran, je naslikal 100 slik z naslovom Objem, pa je naslikal sarajevska Romeo in Julija. Ona, ki je bila v svobodnem poklicu, je rekla, mene so poklicali, če bi nekaj povedala, najboljše monodramo in dobim recimo 1000 evrov. Pa sem rekel, ja, mojica, to se... V 3 dneh bi morala dobiti, ker čez en teden imam nastop.
pa da je domojca, pa sve se to da... Res pa je da sam jo nosil v sebi. Sam videl slike, slike mame. In sem rekel, bom proval. In se zvečer vsedel, sem pisal do 5:30, je žena že vstala, sem končal, sem rekel, sedi, a ti lahko nekaj preverim, to sem celo noč pisal. Pa mi povej, če se ne bom imel časa. In sem doživel nekaj, bistvo, neverjetnega. Milka se res si že prezgodaj začela malo cmihati. Jaz pa v zadnjih 5 strani nisem mogel prebrati, tako sem se začel jokati. Ko me je tako hudo stvar sem pisal, mogoče premočno za mene, da bi jaz lahko prenesel. Vem, da sem se začel jokati. In pol je Mojca s tem res imela, ne trikrat je to ponavljala, na vsaki razstavi, slikar je bil. Pol so pa zbrali slovenskega nadškofa, paroha pravoslavnega in muftija muslimanskega, šefe v Sloveniji. Je prišel slovenski škof, prišel je vodja muslimanov in vodja in bi hčerka mora, pa so mene vabili, bi se tam priklonil, pa jim roke dal. Čeprav bi je to, ko sem bil mlajši, me je veselilo, zdaj mi je to muka grozna, da se hodim kazati. Ampak je Mojca imela predstavo v Banja Luki na gostovanju in je niso mogli. Pa rekla, ata, vse bi bilo, če bi jo ti prebral, bom povedala, če bojo zadovoljni, pa pridi ti na mes mene prebrati. In potem sem doma to probal ponoviti, mogoče mi ne boš verjel. Jaz sem jo znal na pamet, ne da bi jo ponavljal. Znal sem na pamet, kar sem napisal. Zdaj sem že doma parkrat sprobal, pa po poti dol sem govoril na pamet in sem znal na pamet. In tam nisem samo jaz nastopal, je tudi ena baletna točka bila na to temo, pa ena z Bosne je nekaj zapela, potem pa bo pisatelj prebral, kako je Slovenec videl to prozo. E, to je dogodek. In sem ga govoril na pamet, seveda, pa ne, da bi se pokazal. Enostavno so me papirje motili in poslušaj, jaz sem se pred koncem začel na odru jokati. Pa sem mislil, se ne bo nišče verjel, da se ne delam. Pa bi rekel, preklet butl, da bi rad vplival na nas. Ampak tako me je ta stvar bolela. Ja še zdaj mislim, da je bila močnejša od mene. Če bi me bilo kaj v hlačah, bi se zdaj skup vzel pa napisal resno ali prozo ali pa kaj drugega na to temo. Recimo televizijska bi lahko bila odlična. Pa ne upam niti, ampak to, da sem se dvakrat sam začel jogati na svojo stvar, pa se nisem poznal. Sem se domov pelil, se mi zdi drugačen človek, ko sem se dol pelal. To vse pisatelj doživi, nič ne mitiziram, kaj pa drugi. Ženska slabo skuha, bograč, pa ima polno dvora, polno kuhno, pa se je prismodil, pa se tudi oče. Če se je po nesreči, ne. Zdravniki, ki zdravijo, pa mu pacient umre, koliko sem jih videl, da se je obrnila v stran pa jokala. Tako da ne želim mitizirati svojega dela. Tebi sem pa hvaležen, da si tako realno to zastopil pa hotel. Jaz ne več nisva kaj dosti pametnega povedala, na kaj vse pa pisatelj naleti, pa tudi če je sam partič, pa se mi zdi, se je povedalo. Ne? Je, jaz tudi mislim. Ja. Tone, hvala. Tebi hvala. In tudi ti kaj dobrega napiši. Ja. Bog ne če vejo ti, ki te tu gledajo, da si pisatelj. Ja. To je to.